ker sem govoril o eni vrsti, ki ljubezen potrebuje. Ena najbolj fascinantnih, pa krati skrivnostnih živali, ki jih imamo v naših gozdovih. Govoril bom o risu. Najprej bom nekaj povedal o tem, kaj sploh ris je, potem o tem, kako je ris pri nas že enkrat zginil, kako se je vrnil, pa o tem, da smo danes tik na tem, da spet izumre. Ris je največja evropska divja mačka. Zadnji predstavnik velikih mačk. Dolge noge, velik je nekje kot srednje velik pes, od 16 do 35 kg. Ima za družino značilne čopke na ušesih, pa krati krep. Zdaj, ti zobje niso narejeni za to, da bi jedli travo. Pride v kompletu s takimi dolgimi pa ostrimi kremplji, s katerimi ris lovi druge živali. Ris je zver. Pa ne zver kot medved. Medved poje karkoli damo pred njega. Ris lovi in je druge živali. Je popoln plenilec. Zdaj ris lovi tako, da se prijeno prikrade. Čisto tiho pride, par skokov in vsega je konec. Izjemen stroj za lov. Niso pa prav državne živali. Zdaj tu vidimo gibanje dveh samic risa. Kot vidite, se bolj manj izogibate druge drugi. Risi živijo samotarsko. Drugim se izogibajo in rabijo ogromno prostora. Ris v naših razmerah potrebuje okrog 200-300 kvadratnih kilometrov za življenje. Proti severu, kjer je manj hrane, tudi več tisoč kvadratnih kilometrov. Si predstavljate, stojite na notranjskem snežniku nek lep dan in gledate proti morju. Večji del prostora, ki ga vidite od vas do Kvarnerja, je recimo teritorij enega para risov. Zdaj se lahko predstavljate, da v Sloveniji tudi v idealnih razmerah te živali ne more biti prodosti. V celi naridih, ki jih zavzema naša populacija, te živali ne more biti prodosti. Zdaj, na fotografiji je razlog, da pa risi vseeno postanejo za nekje februarja, marca malo bolj družabnjene. Zdaj, če ta družabnost dobro gre, potem se rodijo tri take zverinice, nekje zgodaj poleti, pozno pomladi. In potem ostanejo z mamo risinjo do naslednje pomladi, do naslednjega parjenja. Ni neke agresije. Zdaj, ko pač preprosto mamo nehajo zanimati in se počasi ločijo. Ris se s tem svojim pikčastim kožuhom čisto zlije v to gozdno igro svetlobe in sence. Risa v gozdu ne vidiš. Je kot duh. Samo čutiš ga nekje tam, njegovo prisotnost. Zdaj sem se z risom začel kvarjati po naključju. Kolegom, kot nadebuden študent veterine, sem se kolegom z biologije pridružil pri raziskavi ene druge zanimive vrste divje mačke. Malo zaradi žura, malo zato, ker se nad gozdu. Kolegi so tudi ugotovili, da je fino imeti v ekipi nekoga, ki znaš žival uspavati, ne da bi jo ubil. In tako sem čisto po naključju v en od pas za divjo mačko ujela ena mlada risinja. Zdaj od malega gledaš dokumentarce, bereš knjige o afriških divjih mačkah. Pa se naenkrat pred tabo znajde ena taka žvalna. Maš jo v rokah. To v naših gozdovih. Nekaj nepopisnega. Zdaj, risinja je dobila ime Mici pa radiotelemetrijsko vratnico. Smo potem spremljali, kje se je gibala. Jaz sem bolj ali manj pustil veterino pa šel v biološke vode. In sem ostal cel svojo profesionalno karijero bolj ali manj povezan z raziskovanjem po varstvom risa. Zdaj, rise raziskujemo s kolegi že več kot dobro desetletje. Nekaj, kar so bile na začetku bolj dosti entuzijazma, pa zelo malo sredstev, so postale vedno bolj kompleksne, pa vedno bolj temeljite raziskave. Zdaj, ena stvar, ki prihaja v teh raziskavah vedno bolj ven, je, da je risov vedno manj. Konec 90-ih smo govorili v Sloveniji o 40 do 60 risih. Danes govorimo o mogoče 10 do 15 živalih. V celih dinaridih, v celih razširjenosti naše populacije risa govorimo mogoče o 100 do 130 živalih. Ris izumira. Zdaj, da bi razumeli, zakaj se to dogaja, da moram nekaj povedati o zgodovini te vrste pri nas. Ris je pri nas že enkrat izumr. To imamo zelo dobro dokumentirano. Proti koncu 19. stoletja so risi počasi izginjali, leta 1908 je izginil še zadnje. Zdaj, svet 19. in po začetku 20. stoletja je bil
predvsej manj prijazen do velikih zveri, kot je danes. Zdaj, volkove in rise so preganjali na vse možne načine. Nič ni bilo prepovedano. Strupi, pasti, strelno orožje. Nagrade so bile resne. To je bila ena plača mesečna. Zdaj, tista kaplja čez rob je bilo verjetno strelno orožje, ampak ni bilo to edino, za kar je ris ginil. Konec 19. stoletja je bilo risovega plena skoraj nič. Srnjad je bila zdecimirana. Potem jelenjad, pa divji prašič sta v južni Sloveniji izumrla. Te vrste so bile kasneje ponovno naseljene. Ris preprosto ni imel kaj jest. Ne samo to, ris ni imel kje biti. Če pogledate to karto Krasa iz leta 1830, zelo malo zelenega. Gozda je bil delec tega, kar imamo danes. Ris ni imel kaj jest, ni imel kaj biti, ni bilo druga, kot da zgine. 100 let je prineslo precej sprememb. Gozd se je razširil. Gozda imamo danes več, kot smo ga verili v zadnjih par stoletjih. Vrnili so se plenske vrste. Znaš, kar je še mogoče še pomembneje, ljudje se začeli prebujati naravovarstvena zavest. Narava ni bila več nekaj, kar je pač neka nadloga preko potencijalnih pašnikov pa njiv, ne? Ampak je dejansko postala nekaj, kar ima samo po sebi vrednost, kar je vredno čuvati. Tako se k nam po 65 letih spet vrnil tudi ris. Leta 1973 so risa ponovno naselili, so pripeljali 3 pare risov iz Slovaških Karpatov, imeli 40 dni v karanteni in spustili v kočevske gozdove. Mogoče se okolo med vami zdelo čudno, ampak glavni protagonisti te zgodbe so bili lovci. Lovci so dejansko pripeljali risa nazaj. Zdaj, lovci so bili, pa so še vedno ena najpomembnejših naravovarstvenih organizacij pri nas. Ne glede na to, kaj si mislite o etičnosti lova, pa o etičnosti pobijanja živali, so lovci prvi zavarovali volka, prvi zavarovali medveda, številne druge vrste, risa pripeljali nazaj. 22.000 lovcev v Sloveniji, 22.000 ljudi, ki dost svojega prostega časa preživijo v gozdu in ki želijo, da narava ostane takšna, kot je. Seveda so vmes na robe odločitve, so gnila jabolka, krivolovci, ki potem tudi lahko pomenijo ogrožene ene take vrste. Ampak to celi organizaciji ne daje manjšega pomena. Se vrnem nazaj na risa. Prostor, katerega se je ris vrnil, je bil nekaj čist drugega kot prostor, ki ga je ris zapustil. Širni gozdovi, polni plena, kar je še pomembne, ljudje, ki so si risa želeli imeti nazaj. Tam, kjer so ga prej pobijali, so ga zdaj pripeljali nazaj. Naselitev je bila nor uspeh. Ris se je v dobrem desetletju razširil od Alp pa preko Hrvaške in Bosne proti Črni gori. Še danes velja ta slovenska naselitev risa za eno najbolj uspešnih ponovnih naselitev velike zveri kjerkoli v svetu. Ena taka nora zgodba o uspehu. Kaj se je zgodilo? Kaj se nam zdaj dogaja? Zakaj nam ris izumira? Malo več moram povedati o izumiranju, o samem procesu. Izumiranje ni nekaj, kar se zgodi čez noč. Ni dogodek. Razen, če nisi dinozaur, pa ti pade meteorit na glavo, pa zgineš. Ne? Ampak večini vrst je to proces. Ko postaje populacija enkrat majhna in izolirana, se začne padeti sorodstvo. Pride na površje eni geni, ki so škodljivi, ki manjša verjetnost preživetja, pa manjša verjetnost uspešne reprodukcije. Potem postane populacija še manjša, še bolj občutljiva, še bolj se pari v sorodstvu. Temu pravimo vrtinec izumiranja. Se nadaljuje, dokler ni zaključek samo en. Populacija zgine. Ko pride populacija v vrtinec izumiranja, bo prepuščena sama po sebi, praktično gotovo izumrla. Naši risi imajo najnižjo genetsko pestrost od vseh populacij risov v svetu. Ko smo gledali genetske markerje in gledali rast parja na sorodstvu, kar kaže graf na levi, in potem to prevedli v eno pričakovano padec preživetja in uspešne reprodukcije, vidimo, da so risi že tam nekje v 80-ih je bila to bistveno nižje, nekje polovica tega, kot je v izvorni populaciji v Karpatih.
Danes je to nekje 70% niže kot je v izvorni populaciji v Karpatih. Ta vzorec prepoznate z prejšnjega slajda. Ris je v tem vrtincu. Brez pomoči bo zgino. Zakaj sploh hranimo risa? 65 let smo živeli brez njega. Pa ne vem, Triglav še vedno stoji, še vedno smo tukaj. Za en del vedno več vemo o tem, da so vrste, ki so na vrhu prehranskega spleta, plenilci, da so dejansko regulatorji celotnega ekosistema. Primer za mano je iz Yellowstone, iz Združenih držav Amerike, kjer so po vrnitvi volkov, je celoten ekosistem šel v eno precej višjo biotsko pestrost, precej višjo kompleksnost. V naravi biotska pestrost pomeni stabilnost. Kompleksnost pomeni verjetnost preživetja. O risu vemo precej manj jasno kot o volkovi v Yellowstone, ampak vemo, da vpliva na razporejanje divjadi, posledično na različne poškodbe na rastlini v gozdu. Vemo, da je močen selektor za svoje plenske vrste, zato ker preferenčno zbira živali, ki so šibkejše. In s tem izvaja selekcijo v naravi. Ampak se ne rabimo teh racionalizacij. Ne. Zdaj, naravo moramo varovati že zato, ker je tam. Zato, ker je to etično. Imaš na steni eno lepo sliko. Vse ti ne pere posode, pa ne vem, ti ne hladi hrane. Ne. Ampak je lepa, pa imaš tam, pa ne vržeš stran. Ne. Isto velja za risa. Pomeni, nekaj, kar se milijone let razvijalo, pa nekje evoliralo, ne moramo iz neke objesnosti kar zbrisati. Pa če se je to že zgodilo, naredimo vse, kaj se da, da lahko to popravimo. Zdaj, kaj je rešitev? Ne? Vsak med, ko ima 3 krave, pa enega bika vam bo povedal. Ne? Pač rabimo nove žvalje. Ne? Zdi se zelo preprosto. Tudi načeloma dobiti nove rise je zelo preprosto. So nam ljudje pripravljeni dati. Nažalost pa stvar ni tak enostavna. Zdaj, če pogledamo svet, v katerem bo ti risi živeli. Evropa 21. stoletja. 700 milijonov ljudi, milijoni kilometrov cest, železnic, naše infrastrukture, svet, ki mu dominira človek. Tu divjine ni, v Evropi ni divjine. Če hočete divjine, idite na Aljasko, idite na Kamčatko. Pri nas morajo vse te vrste obstajati pa živeti v krajini, kjer smo mi glavni. Pogledajte to sliko. Kaj se vam zdi, katera vrsta je najpomembnejša za varstvo risa? Mogoče srnjat, njegov glavni plen, ali pa volk, njegov tekmec. Najpomembnejša vrsta za varstvo risa je človek. Mi smo vir vsega problema in tudi končen zaključek. Ris pri nas ne bo obstal, če ljudje tega ne bodo podpirali. Če ljudje na terenu, v območju, kjer ris živi, ne bodo tega podpirali. Zdaj ne dvomim, da je podpora varstvo risa, varstvo volka, medveda, česarkoli v urbani središči zelo visoka. Po mojem, če bi se zdaj odločil pripeljati nazaj dinozaure, pa to dobro predstavili, bi ljudje v urbani središči to podprli. To ris zelo malo pomaga. Ris rabi podporo tam, kjer živi, na terenu. Pomeni, rabi podporo rejca, ki mu bo pojedel plemensko ovco, pa bo moral to tolerirati. Pa njegovega soseda, lovca, ko celo zimo tam trepeta za one svoje srne, pa jim vozi seno v gost, ne, in potem tam na koncu zime ne, najde najlepšega srnjaka, ko ga je ris pojedel. Ti ljudje morajo tolerirati risa. Ne. Zdaj, pri tem se ne delati odvarne. Ris je zver. Ti si zobje, ko si na začetku pokazal, še vedno ne bodo jedli trave. Take slike se pač najdejo, ko je ris pri prostoru. Stvar, ki jo lahko spremenimo, smo ljudje. Zdaj, jasno, zdaj rešitev je tu več. Ena, da preprosto se delamo, kot da ni nič. Če naredimo nič, bo narava naredila svoje. Izumiranje je pravilo, preživetje je izjema. Jaz tega ne sprejemam, ne? In upam, da tudi vi ne. Jaz kolegi že delamo na tem, da bi risa pripeljali nazaj, nove živali in dejansko to populacijo krepili in jo postavili na noge. Ampak to je vse prazno, če ne bo podpore. In zato danes tu stojim in vam to govorim. Ris sodi v naše gozdove. Konec konca so ti gozdovi nastajali skozi milijone let
z njegovo prisotnostjo. Vrste so se oblikovale v sodelovanju risa. Nimamo pravice, da ga kar zbrišemo. Ampak dobro, če pustimo to, ne, ne na zadnje pa stvar ne gre samo za ne, reševanje ali pa pomoč eni sami živalski vrsti. Ne. Konec konca je tukaj na preizkušnji celotna naša družba. A smo sposobni narediti tako korak dalje, pa te živali ohraniti, ali pa bomo naredili isto, kot so naredili naše predniki in bodo zginile. Hvala.